Jaz bom replicirala, Bora, s tebi. Mi dva se že cel mandat strinjamo, da se ne strinjamo s tem, kaj pomeni sodelovati z javnostjo. Jaz razumem, da so vse te javne razgrnitve dejansko bile, ampak so pa bile tudi v času, ko je bilo onemogočeno širši javnosti dostop do tega. Jaz kaj razumem, da razložim, kaj razumem pod pojmom javna tribuna, ker očitno pač vsi tega ne razumemo enako. Jaz razumem to, da naredimo en tak dogodek, ko je danes, da pridemo vsi skupaj v večernih urah, ko imajo ljudje čas, da se tega udeležijo, da so predtem primerno dolgo o tem obveščeni, da se lahko to tudi splanirajo, da pridejo, da pripravimo za in proti in da začnemo razpravo od tu naprej, da sploh vidimo, v katero smer bi Ptujčani želeli, da se ena stvar razvija, potem pridemo do teh strokovnih komisij, ki naj to, kar so Ptujčani smer nakazali, prenesejo v neke idejne projekte in potem spet sedimo in se pogovarjamo. Seveda je to proces, ki je zelo izčrpljujoč in ki je seveda terja veliko vložka in energije, ampak jaz mislim, da na tak način se bolj izognemo slabi volji in da dejansko začnemo graditi spet eno zaupanje v skupnosti, ki ga nujno potrebujemo. In jaz si želim, da bi mi dva večkrat kavo spustila pa izmenjala kako mnenje, zato da se bi čim manjkrat ne strinjala, ampak da bi prišla do tega, da se res delamo vsi za enako stvar. Hvala lepa. Janez, potem pa Igor. Hvala za besedo. Nisem vedel, kaj bo Nuška povedala, pa vendar tistim repliciram, ki so govorili o civilnih iniciativah in o referendumih. Jaz sem človek in bi na svoje mesto, če bi bil izvoljen za župana, skrbel, da se znamo pogovarjati, da poslušamo ljudi in da svoje ideje in tudi ekipe mestnega sveta uskladimo in poslušamo mnenja in na tak način bi se izognili tem raznim civilnim iniciativam, ki so zdaj skoraj že malo preveč v ospredju. Nisem proti njim, nisem proti referendumu, vendar tega čim manj. Hvala lepa. Igor. Jaz bom zdaj, kar se ne rad ponavljam. 30 sekund bi prosil pa se bo, ker vajen stavek. Ja, se bo videl. Včeraj sem ga povedal, ne verjamem kandidatom, ki so pred pol leta pogoreli na državsko-zborskih volitvah, zdaj pa kandidirajo za župana. Mesto tu ne more biti rezervna varianta za nekoga, za kogarkoli. Hvala. Hvala. Gorazd, potem Andrej. Nuška, jaz te takoj povabim na kavo, lahko si redni termin naredimo, zaradi mene, rade volje. Kar se tiče tega razumevanja, mogoče nisem bil razumljen, ogromno je teh priložnosti, res ogromno, odziv je mizern. Verjemite mi, lahko naredimo preizkus, pa boste videli, da tudi ne bo taki odziv, kot bi ga ljudje pričakovali. Kar se tiče, samo da ilustriram, za tržnico je bilo mesec dni časa za pripombe, nekih realnih pripomb, ne vem kakšnih, ki bi nakazovali na tako vrsto iniciative, pa da bo potem 5000 ljudi se zbralo, niti približno ni prišlo do tega. In to je treba spremeniti. Hvala lepa. Andrej? Tukaj nas je kar nekaj kandidiralo tudi v parlament. Jaz osebno moram replicirati gospodu Majniku, da kar se mene tiče, mislim, da nisem pogorel, sem pa komaj prav ozelenel, tako da mislim, da korak v pravo smer. Zdaj pa šalo malo na stran. Civilne iniciative običajno nastanejo kot odziv na neko ignoriranje volje ljudi in jaz jih v osnovi podpiram in razumem. Zato tudi nekako pravim, da če bo kje kakva konfliktna situacija, definitivno, sam bi sicer želel, da to že rešimo na četrtnih nivojih, bomo pa seveda tudi, če treba kak referendum razpisati. Štefan? Vsem tistim, ki kar na tržnici ponujajo službe, bi vas rad spomnil, da je torej zakon o javnih uslužbencih zelo rigorozen in prav vesel bom, ko boste prevzeli župansko funkcijo in da vidim, koliko ljudi boste uspeli zamenjati in pripeljati svoje ljudi na delovne mesta. Zato ne zavajajte ljudi. Imate 4-letno izkušnjo, ko so po vseh socialnih omrežjih obljubljali delovno mesta, pa kaj vse bodo naredili. Pa vidite, da se torej v javni upravi te zadeve ne dajo kar tak predstavljati, ko v zasebnem gospodarstvu. Hvala lepa. Dejan? Ja, mogoče z moje strani še to razmišljanje. Namreč vemo, da odziv, tako kot je bilo rečeno, je zelo verjetno slab.
Ampak zakaj, ne? Ljudje gredo, ti, ko bodo šli pač naslednji teden v nedeljo na volitve, dejansko izberejo svoje predstavnike. In pričakujejo od njih, njim so dali glasove, da jih zastopajo. In rešitev za ta problem, da bi dejansko razpravljali o določenih projektih, problematiki širše, je edino to, kar imamo mi v SMC-u, se pravi tudi v programu digitalizacija. Se pravi, ljudje, konec konca vsak od nas ima dan današnji pametni telefon. In da se to spraviti na tak nivo, da bi lahko ljudje participirali k temu. Če bi želeli seveda, ne? Večji učinek bi si ga nabil. Hvala lepa. Jaz predlagam, da gremo zdaj na drugo temo, ker bomo imeli... Še samo eno cilj, ker je bilo kar posebno izvano. 15 sekund. Zdaj, Štefan, ne vem, če je to letelo na nas, jaz bi rad videl te zapise iz socialnih omrežij, da smo mi komorkoli ponudili službo, prosim.